Na dobrodelnem koncertu skupaj za otroke, ki je potekal v novomeški športni dvorani Leona Štuklja, so zbirali denar za tabor mojcev v Dolenjskih Toplicah, v katerem so ostali brez velikega večnamenskega šotora. Ta se je namreč pod težo snega po zimi podrl. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, dobrodošle in dobrodošli na dobrodelnem koncertu Skupaj za otroke. Hvala, ker ste z nami. In hvala, ker imate veliko srce. Običajno bi ob tej priložnosti rekel, da ugasnite svoje mobilne telefone, tokrat ne bom. Iz enega preprostega razloga. Prosim vas samo, da malo utišate vaše mobilne telefone, da ne bodo motili nastopajoče, morda naše tehnike, vas ali vašega soseda na levi in desni. Kajti preko današnjega koncerta lahko tudi pošljete kakšen SMS z vsebino Mojca 5 na 1919 ali Mojca 10 na prav tako 1919. In s tem prispevate 5 ali 10 evrov za Društvo prijateljev mladine Mojca. Da pa začnemo tako, kot se običajno tudi začne s kakšnim čudovitim uvodnim nagovorom, zdaj le vabim na oder podžupanjo mestne občine Novo mesto, gospo Saro Tomšič. Dober večer vsem zbranim, res dober večer vsem prijateljem otrok in mladine. Veliko čast mi je, da sem danes tukaj z vami. Hvala lepa za vabilo in iskrene čestitke vsem organizatorjem za v bistvu tako dober odziv in tako dober program. Res iskrena hvala tudi vsem tistim, ki nas bodo danes pobožali glasbeno, umetniško in verjamem, da nas druži ena stvar. To je to, kar je bilo že omenjeno, veliko srce. Mene na tabor Mojca družijo zelo lepi spomini, tako kot upam, da tudi vse vas, ki smo se danes tukaj zbrali. Res je lepo videti, ko nekako iz vsega tega današnjega večernega seva nek patriotizem, dobrodelnost, humanost, razumevanje za skupnost. In to je to. Ljudje smo skupnost, stopimo skupaj, naredimo nekaj dobrega, se dobro tudi počutimo in zato tudi pridemo. Tako da res vse dobro taboru Mojca, Društvu prijateljev mladine Mojca in še na mnogo uspešnih let, mogoče še kakšen tak lep večer in vse dobro vsem skupaj. Lep večer. Hvala lepa. Lep večer tudi vam, gospa podžupanja, in seveda uživajte v naši čudoviti družbi, v kateri pa je tudi podpredsednik Zveze prijateljev mladine Slovenije, gospod Uroš Brezovšak, in tudi njega vabim na oder, da nam spregovori nekaj besed. Spoštovane, spoštovani, najlepša hvala, da ste nocoj z nami, da podprete delo, ki ga Društvo prijateljev Mojca v taboru Mojca izpolnjuje z vso srčnostjo. Ta nesreča s snegolomom, ko je večnamenski prostor oziroma tabor Mojca izgubil svoj večnamenski prostor, verjamem, da bomo nocoj skupaj pripravili bom rekel, toliko dobrega, da bo novi večnamenski prostor že to leto zaživel, ker namreč brez tega prostora otroci se zelo težko družijo. Zelo pomemben je v koloniji in tabor Mojca in DPM Mojca bo skupaj z Zvezo prijateljev mladine Slovenije pomežiknil otrokom za počitnice, predvsem za tiste iz manj spodbudnih okolij, ki si drugače počitnic ne bi mogli privoščiti. Jaz verjamem, da vsi srčno želimo, ne samo, da bo novi večnamenski prostor stal to poletje, ampak da bo mnogo otrok doživelo tiste prave čarobne počitnice tudi v taboru Mojca. Hvala vam. Hvala lepa. Takole po dveh govorih pa bo zdaj le počasi spregovorila glasba.
Če rečem Gašper Rifl, potem točno veste, o kom govorim in na koga mislim. Januarja je izdal svoj prvi album z naslovom Obstaja nekaj več. Ima svoj glasbeno-umetniški center Gašper Rifl v Novem mestu, kjer skupaj z mentorskim timom predajajo znanje naprej otrokom in odraslim. Svojo prepoznavnost si je gradil na odrih popevke, ljudje pa ga poznajo tudi iz oddaje Zvezde plešejo, kjer je plesal leta 2018. Je pa tudi trenutno radijski in televizijski voditelj. Vmes pa še ustvarja svojo avtorsko skladbo skupaj s svojim bendom, s katerim se bo tudi danes predstavil vam, spoštovana in čudovita publika. Tule ima svoj štiričlanski ansambl, samo še nekaj trenutkov potrebujejo, da se pripravijo, potem pa bodo zares začeli. Fantje, ste vi pripravljeni? Ja. Tudi tamle so pripravljeni, bom drugače vprašal. Na odru smo pripravljeni? Smo. Pa na drugi strani ste pripravljeni? Dame in gospodje, Gašper Rifl in pa štiričlanski ansambl. O čem, kaj in kako? Pa več sami, takoj ko grem jaz z odra dol. Dobro večer, Novo mesto. A ste dobro? A imate že takoj malo za začetek, tako da malo roke? Hej, jo! So ljudje, tu naj jim bo poslednji ples. Je težko, ko si na tle, in zdi se svet temo je. A pride čas, prav za vse nas, se odpre nebo. Yeah.
Hvala lepa, še enkrat lep dobro večer. Lepo je biti pred domačim novim mestom in lepo je nastopiti za dober namen. Hvala vam, ker ste prišli. Čaka vas zagotovo en krasen glasbeni večer in upam, da boste uživali. Gremo še eno moje dobro in slabo. Pišela spet novo stran, druge obitev prav. Naslov zbledel, a najno strast zavedno vsak list je ujel. Še sva skupaj, čeprav tisočkrat bi obupal, si vsakič ostal. Nosno nosiva vse rane v dokaz, pa so le prav. Oči, me primaš in me prizemliš, kar imava z tega ni sveta. Lepa. Predno pa res zapustimo tale oder, pa vas prepustimo še ostalim krasnim izvajalcem. Bi vam pa rad zapel eno, bom rekel, mojo najbolj osebno skladbo, ki sem jo napisal do zdaj. In ne bo ta skladba za vse tiste, ki so nekoč bili z nami, pa so zdaj nekje tam daleč. Z roko v roki nikdar več, dobro vem, srcem srcu zdaj naprej, sam grem po tej ulici spominov, zdi se mi, da si spet tu. Vse noči in dneve, ki si jih dala, skozi solze smeh, kaj je pogum, dokazala si in ljubezni brez pogoja, dala si novo ime. Še zadnji tvoj
za vse spustiš, kar ljubil si. Spustiš, da poleti, ko ne raje bi vzel in ponesel te tja, če bi le smel. Zdaj vem, da so res med nami angeli, ker jaz sem ga imel. V zraku von, spomni me, dišal je moj dom, ko skrbeli si, da imamo vse še zadnje dni. In vem, da nisi dač, ne vidim, ko zapre oči. Še zadnji tvoj nasmeh, ogen ti preden greš, a tvoje srce. Najlepša hvala. Lep večer. Še naprej. Gašper Rifelj, dame in gospodje, s svojim štiričlanskim ansamblom hvala lepa vsem vam, da ste nas skupaj zapeljali med angele. Prihaja pa že nova štiričlanska zasedba. Denis, Ivan, Jure in Primož. Govorimo o ansamblu Petan. Ansambl Petan je dolenska štiričlanska zasedba, ki že 14. leto je prisotna in prepoznavna na slovenski glasbeni sceni. Igrajo tako narodno-zabavno, zabavno kot tudi dalmatinsko glasbo. So finalisti vseh večjih festivalov v Sloveniji, če izpostavimo samo zadnja dva velika uspeha, gre zagotovo omeniti uvrstitev v finale festivala Slovenska polka in valček s pesmijo Stari hrast in uvrstitev na tretje mesto na tekmovanju Pod oknicah, ki se je odvijalo v okviru oddaje Slovenski pozdrav na RTV Slovenija. So ponosni ustvarjalci narodno-zabavne glasbe, saj imajo že preko 20 avtorskih skladb, njihovi spoti pa skupno že preko milijon ogledov. V letu 2023 bodo nastopili na številnih veselicah, porokah in ob drugih priložnostih, hkrati pa nameravajo izdati vsaj dve novi avtorski pesmi. Danes se bodo najprej predstavili skladbo Stari hrast, tista druga pa je meni še posebej ljuba. Namreč, če boste dobro prisluhnili, gre tekst nekako takole. Drugi bi te, pravzaprav ne, drugi bi peljali te v kino in na Bled. Jaz sem do zdaj še vsako peljal na Bled. Po službeni dolžnosti pa že marsikatero tudi v Novo mesto. Dame in gospodje, ko si mi pomežiknila je tale skladba, prva pa kot rečeno Stari hrast in člani ansambla Petan. Spet sedim v tvoji senci, kot že mnogo krat poprej, da spočijem si v ušesa, melodij tvojih vej. Tukaj mamica mi pela, prva je uspavanke in z očetom sem spoznava.
Ansambl Petan, dame in gospodje, ki vozijo svoje drage, morda tudi v kino in na Bled. Ampak tam je res dobro, no? V kino in na Bled lahko bi nadaljevali, Toni pa te bo peljal v Novo mesto spet. Ja. No, lahko rečem, da imava z naslednjo gostjo kar nekaj skupnega. Vsaj v tem pogledu, ko sem prebral njen opis, sem rekel, se na začetku bi bil to lahko tudi opis in napoved za mene. Piše takole, ni jih veliko, ki so postali, kar so si želeli že kot majhni otroci. Ja, sam sem si želel postati nekdo, ki bo na odru zabaval gledalce, ki bo kdaj pa kdaj stal na odru in tako kot Mito Trefalj takrat odvodil kakšen dogodek. In zdaj sem tukaj. Špela Cesar pa je tista, ki je to tudi uspelo. In danes je tako vzgojiteljica, kakor tudi pevka. Včasih oboje celo združi ter otrokom zapoje in zabrenka nekaj pesmi, zraven pa doda še kup širokih nasmehov. Kot glasbenica si želi velikih odrov, na katerih pa bi še najraje stala kar sama, s svojim glasom in svojo kitaro. Zapela in zaigrala bo dve avtorski skladbi. Zdaj, če rečem takole, za hip te imam, pravzaprav za hip te mam. Boste rekli, to je verjetno ena skladba.
to sta dve. Ena je za hip, druga pa te mam. Tale velik odr pa čaka koga drugega kot Špelo Cesar. Špela, izvoli, odr je tvoj. Lahko ugasnem za trenutek svet, čeprav vem, da bo težko. Vem to, da ostane mi le dih tvoj in tvoje telo. Zmorem več, kot govorili so, lahko usmerjam svoje oči. A tebe vidim, pač drugih ne, si moj tih, tih dotik. In če boš daj tu ob meni, bom jaz ostala tu ob tebi, ker jaz ne znam več nazaj. Odkar čutim to, je v meni raj. Čeprav te ne držim, jaz vem, v mislih te imam. A ni mi važno več, kako me vidijo, le en dan s tabo je vse. Hočem to in hočem te, hočem to tvoje srce. In če boš daj tu ob meni, bom jaz ostala tu ob tebi, ker jaz ne znam več nazaj. Odkar čutim to, je v meni raj. Čeprav te ne držim, jaz vem, v mislih te imam. Odkar čutim to, je v meni raj, čeprav te ne držim, jaz vem, v mislih te imam. Hvala. Rastem čudno, se oklepam prsti, se zaklenom pred vrati, da ne boli. In potiho se sklanjam v tvoje sledi, se pretvarjam, da iščem, čeprav le sledim. Rastem čudno, se oklepam prsti, se zaklenom pred vrati, da ne boli. Če tudi sama. Z lani se približaš mi, spodneseš moj svet, z lahkoto me dvignaš, v vetru zaspim. In kako naj dojamam, da
ki pravi, da mora živet. In če znova vstanem, se zvrti mi od strasti, naj to traja, da te ne spustim. In še enkrat mi dovoli, da priznam, rada te imam, če tudi le za hit, če tudi za manj. Če tudi le za hip, če tudi za maro, če tudi za man, yeah. Če tudi za man, oh. In če znova vstanem, se zvrti mi od strasti, naj to traja, da te ne spusti. In še rada te imam, če tudi le za hip, če tudi za manj. Če tudi le za hip, če tudi za manj. Če tudi le za hip, če tudi za manj. Če tudi za manj. Če tudi za manj. Špela Cesar, dame in gospodje. Moški pa smo kavaliri. Prišla je gor, napol skoraj sama jo vse skupaj priklopila, nastavila se je sama mikrofon, sama je odigrala, sama je odpela, sama se je odklopila, sama je šla dol. Zdaj razumem tiste njene besede v opisu, da je na velikih odrih najraje sama, ker očitno bi bili moški v napoto. Je pa tale naša vzgojiteljica zanimiva. Zadnjič sem imel nastop kot čarodej v vrtcu, kjer je pač vzgojiteljica. Pa sem prišel malo prezgodaj in sem stal na drugi strani ceste, čakal, da bo ura pač toliko, da imajo otroci zajtrk mimo. Pa sem si očitno zdel malo sumljiv. Je prišla van in rekla, kaj pa vi, otroka čakate? Se rekel, ne, ne, trebuh je od hrane. To ni smešno, gospa. Zaradi sukniča in teh zapenjanj in vsega tega, ampak pojdimo naprej. Takšnih težav, po mojem mnenju, pa nimata brata Šuštiršič. Ja, prav sem prebral, kaj ti. Nekaj časa sem govoril Šuštarič, pa Šuštarič, pa Šuštiršič, ampak pravilno je Šuštiršič. Bravo jaz. Brata Marko in Boris Šuštiršič igrata skupaj večino svojega življenja. Več kot 25 let skupnega muziciranja je prineslo nezlomljivo kilometrino in uigranost. Skozi leta sta igrala s številnimi glasbeniki, za seboj imata tako že nešteto nastopov. Brata Boris in Marko sta glasbenika s srcem. Njuno igranje je nabito z energijo, temperamentom in karakterjem. Sta edinstvena instrumentalista, saj sta poleg glasbene izobrazbe opremljena z velikim smislom za glasbo, muziciranjem in premnogimi izkušnjami, ki jih odrski glasbenik še kako potrebuje. Poslušalce vedno očarata in jim vedno ustvarita nepozaben dogodek. Prepričan sem, da bo tako tudi danes, zato vabim na oder brata Šuštiršič, ki bosta zaigrala in morda tudi zapela, seveda, Ko so lipe cvetele in pa O sole mio. Dame in gospodje, torej tule brata Šuštiršič, tudi ona se sama preklopta. Prijetno popolne in hladen vetrič pod noštami stari drevis. Ovca v gaju, prstenja v maju, poslušavati češ goli. Najprej mal malce sprošeni klepet, kako lepo je živeti. Gradiva
pa na črte, oči so zazrte, serijo moji besed. Pa sva sanjala vika na morju, gradila bajto po dvorju. Kako lepo je sanjati dvorje, a ni res, to ni res. Ko so lipe svetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe svetile in je bil maj, sem na klopci obljubiti. Moje zagnal. Postala si žučna, kasnej je še zbirična, počasi zgubljam te. Pa sva sanjala vikal na morju, gradila bajto po dvorju. A to pripelje se on je z BMW-ja. I si šla, si odšla, ko so lipe cvetile in bil je lep maj. Sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci objel biti raj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci objel biti raj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci objel biti raj. Ostal je spomin na maj. Ostal je spomin na maj. Hvala lepa. Serena dopo la tempesta per l'aria fresca pareggia la festa. Che bella cosa la giornata da sole. Oh,
ta dva pa trgata. Brata Šuštršič. Uf. No ja, verjamem, da bodo trgali tudi naslednji. Osrednji gost je Bort Ros, ki ga krvabim, da pride skupaj s svojo posadko. Sam pa bom v tem času še omenil tisti, saj veste, Mojca 5 na 1919 in pa Mojca 10 na 1919. Ja, tudi notri je signal in tudi od tule lahko pošljete kakšen SMS za Društvo prijateljev mladine Mojca. No, ko smo poprašali, kako bi predstavili Borta Rosa, je bil nekako kratek in jedrnat. Bom kar citiral. Ne rabim predstavitev prepisanih z interneta. Sem glasbenik in producent z Šentjerneja. Ja, kratko, čudovito, jedrnato. Naj pa povem, da boste slišali dve skladbi. Pa ne bom najprej povedal, katera je prva, ampak najprej, katera bo druga. Ta nosi naslov Moja jutra. Če sam rečem o svojih jutrih, lahko rečem, da se začnejo izredno zgodaj, za mnoge kar krvavo zgodaj. Prva skladba pa bo Do takrat. In če se navežem na sebe, do takrat pa spim kot angelček. No ja, zdaj je pa torej Bort Ros, Do takrat in potem Moja jutra. Uživajte kot angelčki tudi vi. Se vidiva do takrat, ko zadnjič se raniva, do takrat, ko ljubezen prodava, do takrat, do takrat, do takrat, ko dnevi se skrijejo. Do takrat, ko spomini zbledijo, do takrat, ko ne bome več, do takrat, do takrat. Daj mi čas, da potonem vase. In stopim skozi dim, ki skriva najne ceste. Daj mi čas, da izvem, ki mi dva sva zašla. Do takrat, ko ne bome več, do takrat, daj mi čas, da potonem vase in najdem, ki je umazan zombi in stopim skozi dim. Ki skriva najne ceste, daj mi čas, da izvem, ki mi dva sva zašla.
stopim skozi dim, ki skriva najne ceste, da mi čas da izve, ki mi dva sva zašla. Do takrat, ko dnevi se skrijejo, do takrat, ko spomeni zbledijo, do takrat, ko ne bome več, do takrat, do takrat. Jernej Šuštršič, Jaka Darovec, Primož Moškon. Dobro jutro, tiha polja, mak prekriva vam obraz. Ali čutite korake, ki ne rimajo se v čas. Dobro jutro, rjava laska, ali slišiš kdaj moj glas? Voziš se po mestu, tam si ti, a tu sem jaz. Le droptini sva u vetru, mali piki na planetu, tihi ptici u preletu, čudnega neba, čudnega neba, čudnega neba, čudnega neba, čudnega neba. Lesa kot kolesa, mladem jutru, nori svet zamišljen je v čas. Jaz pa žen sem le tebe, ti pomiriš moj obraz. Le na vide se poznava, sami lina je med nama, tiha polja moja jutra, pa me ne pusti odav, še obit ja. Tam za meni neba, para, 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 oh, para, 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 para. Le droptini sva u vetru, mali piki na planetu, ti u preletu, čudnega neba, čudnega neba, čudnega neba. Čudnega neba, čudnega neba, čudnega neba.
Hvala lepa. Bort Rus, dame in gospodje. Kar počasi. Jaz sem plačan na uro. Danes pa delam za ston. No, ne za ston, brezplačno. Za ston bi bilo, če ne bi vi imeli nič od tega, ampak bo pestro, vam povem. En obroč bom dal sem. Drugega točno sem. Tretjega točno na to mesto. Četrtega hecam se. Bom dal semle. Tako mi je bilo namreč naročeno. Sprva je mlada mamica dveh malčic dvojčic težko postavila klobuk na tla in ob njem vrtela hula hop obročno, tile obroči mi škodijo. A je požrla cmok in ustrajala. Ustrajnost je obrodila sadove in Anja Hercel danes počne natanko to, kar si je želela. V uličnem performansu ne le uživa, ampak se z njim tudi preživlja. Ja, Anja je že vrsto let tista, ki širi svoje znanje na področju hula hop kreativnih delavnic. Vrtenje je nek naraven fenomen, ki obstaja že od začetka stvarstva. Atomi se vrtijo, torej se vrti vse, kar je zgrajeno iz njih. Dame in gospodje, Anja Hercel!
Anja Herzl. Wow. Le z katerega planeta prihaja tole bitje? Pri nas na Zemlji kaj takega ne počnemo, vam garantiram. Včasih znam pričarati kakšne čarobne trenutke, ampak tole. Temu se sploh ne more reči čarobnost, ampak nekaj več.